NLB je pred 3 leti otvorila muzej bančništva Slovenije, s katerim želimo seveda ponadzoriti več kot 200-letno zgodovino bančništva na našem področju. V Ljubljani je v letu 1820 ustanovljena druga hranilnica na območju nekdanje Habsburške monarhije, takoj zadi Erste na Dunaju. Se pravi, ni bila drugih državah na Mačarskem, Češkem, ampak je bila dejansko v Sloveniji. In Mariborska je bila pa prva takoj za njo, v bistvu, ki je pa bila klasična občinska mestna hranilnica. Dejansko je bivala v eni od najlepših zgrad po severovzhodni Sloveniji, zame s tem parkom spet eni od najlepših zgrad v Sloveniji in ima s tem seveda pomemben simbolni pomen. V NLB pa smo se odločili pred nekaj leti z muzejem, da bomo vsako leto otvorili na posebni lokaciji, ki ima nek pomen, seveda v zgodovinskem kontekstu, spominsko ploščo, s katero želimo v bistvu nas povezovati na simbolni ravni. V bankocentričnem gospodarstvu so banke izjemno pomembne, zato ker seveda prenašajo prihranke k investicijam, k naložbam. In na ta način pospešujemo družbeni razvoj in vplivamo seveda na pogoje bivanja, na pogoje gospodarjenja in s tem blagostanje dolgoročno. In zdaj, ko se mi zdi, da smo na nek način izgubili moralni kompas, ne samo doma, tudi v globalnem kontekstu, so ti simboli, ta sidra, ki nas povezujejo, še toliko pomembnejše. In danes vam je toplo pri srcu, še posebej, ker seveda kot Štajerc v Mariboru s velikim veseljem otvarjam to spominsko obeležje in seveda bomo sledili naslednjih letih tej tradiciji in s tem, kot rečeno, prinašali neko stabilnost, neko predvidljivost prosto in nas povezovali, ne razdvajali.